Lepo pozdravljeni v prenovljeni oddaji Osma sila, ki jo odslej pripravljamo skupaj z revijo Marketing Magazin. Pretekli teden je bil v znamenju 18. slovenskega oglaševalskega festivala, ki se je v petek končal v Portorožu s podelitvijo velikih nagrad in razglasitvijo agencije leta, oglaševalca leta in oglaševalske osebnosti leta. In kaj je SOF v očeh njegovih udeležencev? Slovenski oglaševalski festival. Slovenski oglaševalski festival, najboljši žur na obali. Najpomembnejši slovenski oglaševalski festival, pravzaprav edini nacionalnega pomena. Na njem vidimo celoletno oglaševalsko bero, vse tisto, kar je res vredno ogleda, kar je tudi v strud slovenske oglaševalske stroke na eni strani, a ne, to je tekma, na drugi ta kongresni del, kjer se pač trudi organizacijski odbor vsako leto znova pripeljati neka nova znanja in seveda nočni del ni zanemarljiv, ne, kar nosi to svojo tretjino pošteno. To je največji slovenski oglaševalski festival in s tem tudi najpomembnejši. SOF je en pregled tega, kaj delamo. Za mene je pomembno, oziroma želim si, da bi čim bolj odrazil tisto, kar v resnici delamo. Kot sem rekel, smo tukaj zaradi klientov in si želim, da vzpostavlja, da pomaga dvigovati standarde oglaševanja našega dela, ki ga počnemo vsak dan. SOF je zame srečanje bivših kolegov, bodočih kolegov, sodelavcev, partnerjev, veliko kreativnih idej, veliko dobrih del, pa veliko dobrih žurk. Na letošnjem SOF-u je nagrado za oglaševalsko osebnost leta prejela gospa Milena Štular, podpredsednica uprave Droge Kolinske in glavna izvršna direktorica za marketing in prodajo skupine Droga Kolinska. Oglaševalska osebnost je nagrada, ki jo podeljuje upravni odbor Slovenske oglaševalske zbornice, bodi si za izjemen dosežek, ki je v preteklem koledarskem letu zaznamoval področje oglaševanja in neposredno pomenil napredek za slovensko oglaševalsko stroko, bodi si za kontinuiran prispevek k razvoju slovenske oglaševalske stroke v daljšem obdobju. Najprej iskrena zahvala upravnemu odboru SOZA za to priznanje. Moram priznati, da sem izjemno počaščena in da mi izjemno veliko pomeni. Verjetno zato, ker sem v marketingu 30 let. 30 let takrat, ko v Sloveniji se še ni vedel, kaj je marketing, približno tako. Na fakulteti se o marketingu nismo učili. Jaz Kolinska pa takrat že imela svoj marketing oddelek. Več kot 15 let sem seveda prisotna v razno raznih združenjih in v okolju in ves čas sem se izjemno trudila in zagovarjati stališča oglaševalca. Blagovne znamke so praktično vse, kar imamo in marketing je duša in srca vsakega podjetja. Ne glede na to, sem jaz danes na višji poziciji odgovorna za vse živo, ne? Ampak vse se začne in konča v marketingu. Prestižni naziv oglaševalec leta za leto 2008 je prejelo podjetje Simobil, ki je bilo nagrajeno že drugič. Prvič namreč leta 2006 za leto 2005. Prisluhnimo še predstavnikoma Simobila. Nagrada nam pomeni zelo veliko in sicer mislim, da vsem zaposlenim na Simobilu. Ne smatramo je kot pač neko olepševalno nagrado, ampak dejansko za nagrado za nek trud. Tako da se čutimo zelo počaščeni, pa tudi mislimo, da si jo zaslužimo, ker smo dejansko iskali nove načine, vseeno stali konsistentni, repozicionirali blagovno znamko, povedali veliko lepega lansko leto, pa tako kot pravim, pač to ni enkratna stvar, ne. To je zaveza, da si ti dolga leta še naprej poskušaš v bistvu sam sebe nekako nadgraditi. Čim ste bili mogoče boljši od ostalih predlaganih kandidatov? V čem smo bili boljši od ostalih, ne vem, vem pa, da smo že vrsto let zelo dobri, konsistentni, inovativni in praktično trendsetteri, kar se tiče tržnega komuniciranja. V tekmovalni del letošnjega SOF-a so agencije, produkcijske hiše in oglaševalci skupno prijavili 609 del, kar je približno 10% več v primerjavi z lanskim letom. In kaj o letošnji beri meni predsednik letošnje SOF-ove žirije, izvršni kreativni direktor v agenciji Publicis, Galer Bežnik? Me je presenetil, pa tudi ostale člane žirije, res je na visoka kakovost prijavljenih del, kar pomeni, da zaradi tega nismo imeli v bistvu večjih težav pri samem nagrajevanju in smo tudi te odločitve sprejemali zelo soglasno, torej naši kriteriji so bili zelo, zelo podobni. Tako da sem bil
zadovoljen in generalno posebej recimo me pa prijetno presenetila rast kvalitete v skupini radijskih oglasov in pa v skupini inovativno komuniciranje, ker res lahko rečemo, da je glede na to, da je skupina od lani, da je letos res zaživela v polnem obsegu. Hecno je bilo, ne, ko smo naredili shortlisto, ne, smo ugotovili, da so praktično vse ali pa uno, pol stvari, ki so prišle v shortlisto, da so res izjemno dobre. Ne. In to je nekaj tako, ker ne moreš pričakovati vnaprej. Ne. Ni bilo nekih takih temeljnih razhajanj, no, ki delo žirije naredijo manj prijetno, pa še podaljšajo ga. Glede na točkovanje po posameznih tekmovalnih skupinah in kategorijah je največ točk v letošnji SOFOVI tekmi osvojila agencija Publicis in tako postala agencija leta 2008. Njeni predstavniki so bili navdušeni. Definitivno nam bo propeler prav pršeno, tako da smo pa vsi skupaj navdušeni in tega ni moč opisati z besedami. 10 let, malo naprej, malo nazaj, malo bliže odra, malo del do odra, prileza smo do nje tako, da smo po moje ekipirali res en super tim, enih sodelavcev, s katerim je super delati, delimo iste vizije, iste vrednote in to je glavna razlika te agencije od ostalih morda. Na kaj ste pa mogoče ta trenutek najbolj ponosni? Ja, ravno to, na te ljudi, zato ker vem, koliko jim to pomeni, ker vem, koliko so se trudili, da smo to dosegali. Skratka na ljudi in vesel sem, da jim je to uspelo. Vsebinski del letošnjega SOFA je bil posvečen dizajnu, trajnostnemu razvoju in etiki. Kot predavatelji so nastopili številni domači in tuji strokovnjaki. Med drugimi tudi Dejan Turk, Toni Balažič, Janez Škrabec, francoski oblikovalec Oraito, urednik nizozemske izdaje Playboya Jan Hemskerk in drugi. Kako je letošnji SOF ocenila Metka Horvat, predsednica organizacijskega odbora, bomo slišali sedaj. Ja, na podlagi v bistvu števila prijavljenih udeležencev festivala bi rekla, da je ocena kar pozitivna, ne, ker le vsebina je tista, ki v bistvu gradi ta festival in očitno so naši udeleženci ocenili že doma, ko so se prijavljali, da bo vsebina tista prava, ki bo potegnila in zato pač tudi tako lepa številka letos. Na letošnjem SOFU pa je premierno predstavitev doživel tudi nov slovenski oglaševalski kodeks, ki prične veljati 1. Oktobra letos. Njegove novosti sta na festivalu predstavila Roman Berčon, predsednik upravnega odbora Slovenske oglaševalske zbornice, in Ana Predovič, direktorica Slovenske oglaševalske zbornice. Kodeks je živa stvar. Vsak kodeks je tekom časa potrebno posodabljati. Obstoječi kodeks, ki bo veljal še do 1. Oktobra letošnjega leta, opredeljuje stroko in pravila, po katerih naj bi se odgovorno oglaševalo do neke točke. Vmes se je zgodilo veliko stvari, med drugim je bil sprejet tudi nov mednarodni oglaševalski kodeks, oglaševalska praksa se je razvila, razširila in v skladu s tem se je razširil tudi novi slovenski oglaševalski kodeks, ki v vsakem od svojih segmentov, torej v segmentu temeljnih pravil, njihove sistemske razširitve, splošnih pravil, posebnih poglavij in popolne novosti, dodatnih poglavij, kjer smo k sodelovanju pritegnili še druge interesne skupnosti, kot sta trgovinska zbornica in društvo za direktni marketing. Delovna skupina trdno in z vsem srcem verjame, da bodo vsa določila novega kodeksa delovala tudi v praksi. Seveda bo za to potreben čas, predvsem bo pa potrebna volja in neko samozavedanje, če lahko tako rečem, vsakogar, ki je vpet v to družbeno mrežo polje, ki se mu reče slovensko oglaševanje. Iz ljubljanskega studija 9, to je bila najnovejša osma sila v SOFU. To ste verjetno že ugotovili, ne? Ker smo SOF, kar dol, SOF. Ali je SOF? SOF ali pa SOF, odločite se po svoje. SOF. Sof. Ampak tudi tako brez veze, ker zdaj že konc. Konc je. Adio. Torej, da mi ne zanimljamo.